Ne, ker smo se pripravili tako, kot na vsako ostalo tekmo, tako da jaz mislim, da smo pokazali danes lepo vožnjo, pač tudi mi dva smo bila na koncu konca zadovoljna in z malo sreče bi prišla tudi še višje, tako da, ja, kaj ne rečem, konc karijere v C2-jev, bilo je lepo in jaz se lahko samo zahvalim Sašatu za tesno lepo pot. V bistvu čustva itak pridejo, ne, na plano, ko vidiš vse te zadovoljne ljudi, navijače, predstavnike zveze in ja, edino logično je, da te malo prevzame vse to skupaj. Tako da je pa pač, se pravimo, koncene lepe skupne zgodbe pa začet kakšne, upamo, da še lepše naprej tudi. Pa vsaka medalja, vsak dober rezultat je po svoje, ti ostane v spominu, zato kaj skriva pač neko zgodbo odzad, neko pripravo na tist rezultat, tako da bi zelo težko izpostavil samo enega. Pač, ko je povedal Sašo, pač vsaka medalja ima svojo zgodbo odzadi, mene je še posebej ostal v spominu, no, naslov svetovnih prvakov, kjer je bilo malo navijačev, ampak tisti so bili najbolj glasni. Verjamem pa, da so tudi vsi doma močno stiskali pesti za naju. Lepša hvala v imenu Kajkaške zveze in pa seveda Dejan tudi tebi, ker se mi zdi, da brez tebe tudi te cele zgodbe ne bi bilo. Hvala lepa. Slovenije. Kot ste videli, so se torej prišla poklani tudi aktualna evropska prvaka. Prvi svet končuje na svojo svetno pot za Luka Božiča, bomo jutri navijali v polfinalu evropskega prvenstva. Gremo še vedno poklani Saša. Vidite, kako veliko prijateljstvo je v tem športu.